V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik, bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom! Našel bom vaš vas, še žal vam bo! Tisti gozd stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Popolnoma prav imaš, Azrael. Polna luna je ob ščipu prav posebno ljubka. In oba veva, kaj to pomeni. Kaj ne? Ob svitu bo velika knjiga urokov za cel dan, samo moja. In kakšen naporen dan bo to za smrkce. Ste vsi smrkci tu? Ja, tata Smrk! Kaže na dež? Upal sem, da bom popravil svojo streho še danes. Z delovno ekipo pojdite na Gobje poljane in mi poiščite novo streho. Še pred kosilom bomo nazaj, ata Smrk. Pridi, Azrael, čas je. Sej vem, da je spodaj strašljivo, a veliki knjigi je tako všeč. Ti mevža ušiva. Torej, kje si že pustil svečo? Ko bi vsaj sijala kakšna sveča. Ja, hvala. Ti bojazljiva beštja. Ali govoriš meni? Ne. Velika knjiga urokov. Budna si. Kako pa naj spim pri vsem tem trušču, ki ga povzročaš? Odpusti, velika knjiga urokov. Ampak, kot veš, je sinoči nastopil ščip. No in... Saj vem. Dolgujem ti cel dan izpolnjevanja želja. Opraviva že s tem. Dozdeva se mi, da sem končno ugotovil, kakšen urok potrebujem. Ja, da si? Ja, in tokrat brez traparij. Nič ni brez traparij, ko imaš ti prste zraven. Jaz potrebujem urok, ki bo ustvaril novo smrčjo vas. Vas ne bo toliko boljša od stare vasice, da bodo male modre pošasti kar drle tja. In ko se preselijo, takrat sprožim svojo past. No prav. Najdi si prostor, kjer gobe rasto. Zmeli peresa brane močno. Zraven dodaj še noht jazbeca in vrzi vse skupaj čez gobe na tla. Kar sapo ti vzame, Azrael. Čudovito. Zdaj pa vasico le še napolniva smrkci. Aha! Tamle gre banda teh malih modrih uši. Zviti, ti gobi klobuki niso niti približno dovolj veliki za atovo streho. Mogoče je kaj večjih dolje ob reki. Ne v tisto smer, tepci smrči. Nova smrčja vas je v drugi smeri. Tega ne razumem. Vsakeč, ko mi poveš urok, mi nekaj zamolčiš. Prav ničesar ti ne zamolčim, ti bebavic sopernik. Že prav. Zdaj potrebujem nekaj, s čimer bi smrkce zvabil v novo vas. Najdi si zrcali istih oblik. Podrgni po njih, da bister bo trik. Iztegni še jezik, zaškili pa bo. In trikrat izreci besedo nebo. Nič se ni zgodilo. Urok ne deluje.
kaj te je pičilo? Aha, poglej. Pogledam sem in vidim tam. In slišim tudi. Aleluja! Azrael, to bo moja najboljša pas doslej. To je pošten obraz. Kaj pa ti misliš? Ta klobuk je ravno pravšnje velikosti zviti. A ta smrk bo zelo vesel. Smrka Bolt, poglejte to! To je absa smrkno, najsmrkantnejše zrcalo, kar sem jih kdaj videl! Previdno, smrkci, lahko da je kakšna ukana. Aha, ne nori smrketa, zrcalo je največji iz vseh časov. Kdaj so mi zrasli brki? Zdravo, moji smrkolinci, čestitke! Postali ste ponosni lastniki čudežnega zrcala in s tem zrcalom lahko cela vas danes opoldne gleda Smrčje Poljane. Zrcalo je enkratna ponudba samo za smrkce, popolnoma zastonj. Sacre bleu! Smrkci, zrcalo je čarobno! In samo moje je. Oh, pardon, naše je. Zdaj pa zvadim še svoje prodajalske prijeme. Poldne bo tukaj, kot bi mignil. In v zrcalu se je dejansko pojavil obraz, ki vam je rekel, da je to darilo? Ja, a ta smrk? In rekel nam je, da danes opoldne gledamo Smrčje Poljane. Naj me koklja smrkne. No, ne vidim, kako bi lahko odsev v zrcalu bil nevaren. Ja, lahko gledate. Kaj bomo videli, če bo zrcalo? Hej, smrkci in dobrodošli na Smrčjih Poljanah, na prikaze, ob katerem boste zapeli in se kar brščo celili na Smrčje Poljane. Preselili na Smrčje Poljane? Tako je, Smrčje Poljane, nova vasica, ki je prav taka kot vaša, le mnogo boljša. Smrčje Poljane, prelepo naselje, zgrajeno posebej za smrkce, bazeni, igrala, vrtovi in igrišče za golf z 18 luknjami za vsakdanji užitek. No, več o Smrčjih Poljanah kasneje. Najprej se nasmejmo norčijam nepozabnega dvornega norčka. Dajmo vsi skupaj en glasen aplavz za norčka Toma! Nekaj smešnega se mi je zgodilo na poti v Smrčje Poljane. Naletel sem na smrka v stari smrčji vasici in dejal mi je, da je njegova hiška tako majhna, da je moral stopiti ven, če se je hotel obrniti. Po gozdu se sprehajata dva smrkca in prvi smrk pravi drugemu, te nisem že nekje smrknil? In drugi mu odgovori, a si pozabil, da si me že nekje prej smrknil? Nekaj sumljivega je na tem norčku. Če vprašaš mene, a ta smrk sploh ni duhovit. Ne, mislim znanega. Zaploskajmo norčku Tomu. In zdaj tisto glavno, kar čakate. To so Smrčje Poljane, vasica zgrajena le za smrkce. Vse udobje, o katerem lahko le sanjate. In zanj ni treba migniti s prstom. Ponudba velja le kratek čas. Verjemite ali ne, domove v Smrčjih Poljanah podarjamo. Podarjajo domove? Tako je. In kako do Smrčjih Poljan? Le sledite suhi rečni strugi do Gobje globeli in nato zavite proti severu do Podrtega javora. Neverjetno. Smrketa, najbolje, da preveriva še mi dva. O, radost, o, sreča, Azrael, prihajajo, drvijo po gubo kot mala modra čreda. In zdaj še urok, ki jih bo ujel v pas zavedno. Vsekakor je bolje kot stara luknja. To je življenje. Zapomni si, Vicko, nekoč bo to šport, ki ga bo igral vsak uspešen smrket. Vicko! Ja, ta smrk. Očitno se zelo zabavajo. Temu navkljub spreletava me zelo slab občutek. Ojej, tega sem se bal. Zdaj pa še pika na i. Na rokah stoj, klesni s kolenom. Au! Vzklik wala wala, sproži pas s kamenom. O, ti deveto čudo, končno sem ujel vse smrkce. Komaj čakam, da jih zgrabim za vrat.
kako pa? Ta nemarni zid mi je na poti. Presneta bebasta knjiga. Vsakič, ko mi da v rok, se ki je zalomi. O, ata smrk, prav si imel. Vsi smrkci so v pasti. Na pomoč! Pridi, Smrketa, pohiteti moramo nazaj v vas. Zmešati moramo napoj, ki bo v čarobni zid zvrtal luknjo. Ampak, ata smrk, kaj če se Gargamel vrne še pred nama? Imam načrt, ki bo poskrbel tudi za to. Pohiteti moramo. Tako. Čarobno se spremeni v zrcalo, da bo zdaj to zrcalo pošiljalo sliko Gargamelu. O, upam, da bom prepričljiva, ata smrk. Odlična boš, Smrketa. Samo odvračaj Gargamelovo pozornost, dokler ne rešim smrkcev. Velja, ata smrk. Kaj je to? Pozdravljeni v naši najljubši coprniški oddaji Kuhanje smrkci. Danes vam bomo pokazali, kako pripraviti smrčje presenečenje. In kakšno presenečenje bo to? Najprej vzamemo pest smrkcev. O, to bo otročje lahko. Potem jih popražimo na kokosovem maslu, dokler niso zlato pečeni. Nato dodamo kanček cimeta, ščepec soli in sveži jajci. Gremo, smrkci moji, pa hitro! Zdaj dodamo čebulo, pa poper zmlet do finega prahu. Ja, no, pohiti, prosim, noči se. Noči se! Ne! Presenečenje! Tajno, zopet jim je uspelo. Nikoli ne bom ujel teh gnilih smrkcev. Nikoli! Končno doma. Morda so hiške res skromne, a ljubo doma, kdor ga ima. Sovražim smrčanje. Smrkci, zberite se, ata smrk mora naznaniti nekaj smrkastičnega. Hej, smrda, pohiti, če hoče slišati naznanilo ata smrka. Sovražim naznanila. Prepričan sem, da noče zamuditi tistega, veste kaj. Sovražim, veste kaj. Smrkci moji, danes je dan za objemanje. S tem posebnim dnem želimo poudariti pomembnost izražanja svojih čustev. Sploh ljubezen do prijateljev smrkcev. Zdaj pa še najboljši del. Sovražim najboljši del. Zdaj pa vsi, močno in smrkastično objemite vsakega smrkca. Dokazano je, da je objemanje dobro za zdravje. Rad imam glavca. Tudi jaz te imam rad bistri. Rad imam dete. Rad imam ti čedni možati smrk. Hej, smrda, vesel dan za objemanje. Sovražim dan za objemanje. Sovražim dan za objemanje. Nek bedak me je hotel nekoč objeti. Mama mia! Zato sem ga spremenila v bradavico na velikem ježevčevem prstu. Kako prijeten spomin. Kako lepo! Tale dan za objemanje pa ni tako zelo prijeten. In letos ga mislim zatreti v kali. Dobro zate! Moji končnici, je svet brez ljubezni. Odločila sem se, da bom to dosegla tako, da se bom pri bitjih sveta znebila njihovih čustev. Kako zelo lepo! Mojo skrivno sobo ohranjam pri temperaturi mojega srca, kar se da hladno. Moj
moj največji dosežek, ledena palica. Bitje, ki bo občutilo njeno moč, bo zavedno občustva. Čutilo ne bo veselja, ne jeze, ne žalosti in najpomembneje, bo brez ljubezni. Vsako leto skušamo na dan objemanja objeti zmrdo. In vsako leto nam pobegne. Ampak letos nam zagotovo ne bo posmrknil. Vsa ta garaška leta, da bi dosegla svet brez ljubezni, so pustila davek na mojem zdravju. To je res! Nikakor mi ne bo sami uspelo ohladiti čustev sveta. Potrebujem nekoga, ki mi bo pomagal. Hecne zgodbe pripovedujeta. Vidim, da sta te prijatelje zapustila. Kaj boš rekla na to? Vseeno mi je. Čudovito, čudovito. Če ti je vseeno, potem si brez ljubezni. Torej, majcena vila, boš izpolnila moj ukaz. Nadse dobro uporabi to palico. Z njeno magijo ohladi sleherno srce, še posebej srca smrkcev. Ne pozabi, polk, smrk, zajac ali golob, loti se vseh, uniči njihovo ljubezen. Ribja čorba, uničil sem moj stročečko, to me tako raztogotira. Sovražim togoto! Veselo za objemanje zmrda! Tudi dan za objemanje sovražim! Ojoj, ubogi smrk, trudu navkljub se brani objema, pobegnil je proč na skrivaj. Ta pesem me je razžalostila. Sovražim žalost! Zmrda smrk. Čustva kot so žalost, jeza in radost so povsem običajna. Ne bi si jih smel sramovati. Sovražim sram! Mogoče bom poskusil. Stopim k reki, stopim prav rad, pogledam v vodo in kdo tam ždi? Jaz, jaz, jaz! Hej, zmrda! Pridruži se pri zabavi. Počutil se boš tako smrkastično. Sovražim vsakršna počutja. Nisi rekel, da boš poskusil? Sovražim poskuse. Ampak zmrda! Pridite, vrnimo se k igri. Kje sem ostal? Aha, pri najljubši besedi. Jaz, jaz, jaz! Mesna pita, prečudovita vila. Se nam pridružiš? Kako čudno, sploh mi ni več do igre, pa vam? Ni mi mar! Naj ti ne bo nerodno, zmrda. Ko se boš navadil izražati in deliti čustva, boš dosti srečnejši, smrk. Kako sem vesela, da ste prišli, smrkci, ker vam hoče zmrda nekaj povedati. Ni nam mar, ni nam mar, ni nam mar, ni nam mar, ni nam mar. Ta smrkci je doletelo nekaj hudega, prav za nič več ni mar. Hej, danes si pa nad vse smrkastičen, puhlica. Ni mi mar. Hej, ubrani, mislim, da si najbolj smrkastičen muzikant na vsem svetu. Ni mi mar. Sovražim tvoje mojstročečke. Ni mi mar. Sovražim ni mi mar. Ni mi mar. Aha, tukaj je mistična ledena palica. Legenda pravi, da lahko zaledeni srca vseh živih bitij, razen dojenčkov, kajti njihova srca so preveč goreča. Neverjetno. Še bolj neverjetno pa je, da se da v roki izničiti samo na en način. Poglejte, imetnika palice mora nad vse zagreto objeti zagrizeni godrnjač. Jaj, kaj pa zdaj? Sovražim
Ampak zmrda samo tako lahko izničimo urok. Če uroka ne izničimo na dan izreka do sončnega zahoda, tvoji prijatelji ne bodo čutili veselja, žalosti ali česa drugega, no! Ni mi mar, ni mi mar, ni mi mar, ni mi mar. Tukaj smo se igrali, preden so smrkci izgubili čustva. Ker ledena palica uniči čustva, sumim, da za to brezsrčno zaroto stoji Klotilda. O, ledena palica! Verjetno je Klotilda zamrznila srce tiste vile, ta pa izvaja njen ukaz. Pazite! O, Ata Smrk, sonce bo kmalu zašlo. Ni mi mar. O, ne, Ata Smrk, zdaj pa še ti. Zmrda, če ne objameš vile pred sončnim zahodom, bodo Ata in Smrkci ostali brez čustev do konca življenja. Ni mi mar, ni mi mar, ni mi mar. Ne, objemi jo, Zmrda, pa pohiti. Sovražim objemanje. Prosim te, Zmrda, naredi to za Ata Smrka. Ja, hvala ti, prijatelj mali. Ni mi mar, ni mi mar, ni... Mogoče, da se srečava. Ime mi je Ata Smrk. Ni mi mar, ni mi mar. Ni še bilo lepšega sončnega zahoda. Ker sem tako brezsrčno hladna, bom naredila na 1000 ledenih palic. Dovolj, da z obličja zemlje zbrišem na smeh. O ne! Ledena palica je zavedno uničena in moje srce je strto. To ni preveč lepo. Vesel dan za objemanje, Zmrda. Končno te imamo. In zdaj si naš junak dneva za objemanje. Veš, Zmrda, čisto po svoje si za objemanje prav prijeten smrk. Te vem, a to zauražim. Le kam sem odložil tisto knjigo? Tukaj je. Sodobna čarovnija. Gargamel! Mami, jaz... Vstani ti, bučman! Z mano je madam Lojska, ženitna posrednica, pripravljati srečanje z bodočo nevesto. Bodočo nevesto? Ja, sklenila sem, da je skrajni čas, da se poročiš. Ampak jaz se nočem poročiti. Seveda se hočeš, pomisli, kako srečen je bil tvoj oče. Tvoj bodoči mož prispe danes opoldne, zato kar pripravi balo v skrinjo. Ampak oče, prazna je. Ničesar nisem hranila za svojo poroko. Andreja, tvoja odgovornost je napolniti skrinjo z balo. Polna skrinja je znak dobre bodoče žene. Kaj naj pa zdaj storim? Hitro poišči stvari za v skrinjo, sicer lahko gospodič zavrne poroko. Ojej! Rimar, mar niso cvetice naravnost čudovite? Zelo so navdihujoče. Kaj je to? Ojej, glej, dekle v stiski. Tako žalostno je videti, moram izvedeti, kaj narobe. Smrketa! Nikar se ne boj, nič ti nočem. Ne zdiš se nevarna. Saj nisva, smrkca sva. Rada bi ti pomagala. Žal mi nihče ne more pomagati. Danes naj bi spoznala bodočega moža. Ako bo videl, da v skrinji nimam bale, se verjetno ne bo hotel poročiti. Kaj pa spada k bali? Različne stvari za novi dom po poroki. Mi smrkci imamo veliko lepih stvari za balo.
Je tako, Rimar? Seveda, jaz ti lahko napišem celo poročno pesem. Imenoval jo bom Oda poroki. Bojim se, da je prepozno. Moj bodoči mož prispel manj kot 2 urah. Nikar ne skrbi, kar tukaj počakaj. Kmalu se bova vrnila z obilo rečmi za tvojo obalo. Šminta, da Smrk, res ne potrebuješ moje pomoči? Ja, pa res lahko nekaj storiš. Ta zemljevid gozda lahko vrneš zvitemu. Hvala, ta Smrk. Ta zemljevid je res popoln. V njem je celo položaj naše vasi. Smrketa, tu imaš torto. In moja slika. Pa moje presenečenje. Kdo ve, kaj naklepajo? Hvala vam, Smrkci. Kaj se pa dogaja tukaj? Zbiramo darila za dekle v stiski. Smrketa, pravkar sem končal poročno pesem. Vsekakor bi ti rad pomagal, Smrketa. Oprosti, glavca, vendar se mi mudi. Česa ne poviš? Upam le, da zemljevid ni poškodovan. Kaj je to? O, ne! Zemljevid je pri Rimarju. Ko se boš poročil, bom poskrbela, da se bo žena znebila tiste od bok nagrižene mačke. Saj sem premlad, da bi se poročil. Premislil si boš, ko boš videl, kako čudovita je baronova hči. Ja, in ne pozabi skrinje z balo. Z balo? Točno tako. Rekla bi, da mora biti v skrinji baronove hčerke kar nekaj stvari neprecenljive vrednosti. Tu je še punčka od krojača, pa majhen rok, nekaj kmetičevih rep in slika dedeta Smrka. Ne pozabi poročne pesmi. Kako čudovito! Končno imam nekaj za v skrinjo. Zdaj pa moram pohiteti. Najlepša hvala. Vso srečo, Andreja! Kako romantično. Želim si, da bi lahko bila tam, ko bo spoznala moškega svojih sanj. Lemič Gargamel z kučarske kmetije. Oče, upam, da mu bom všeč. Spravi se noter. Ne, nočem. Slišal si me? Nočem. Ne. Kaj naj to pomeni? Fantu morate oprostiti. Zelo plah je, a nad vse očrljiv. Daj že reci kaj dekletu. Kaj je v skrinji, za katero sem slišal? Tamle je. Gledamo kaj dobrega. Kakšen smisel za humor. Tale bala pa nekaj prida, Azrael. Tole zna biti zanimivo. Oče, nočem se poročiti s tem človekom. Kaj? Samo strah te je, Andreja. No, vse zadnje je tvoj oče že pristal na poroko in kot je v navadi lahko le plemič Gargamel prekliče poroko. Bala v tej skrinji vse preveč diši po smrtcih. Kaj je to? Prmej zemljevid poti do smrčje vasi. Azrael, zemljevid mora biti moj. Madam Lojska, zdi se mi očitno, da se Gargamel nima namena poročiti z mojo hčerko. Ne, česar si ne želim bolj kot se poročiti z vašo hčerko. Potem pa, kot je v navadi, je ta zaroka dokončna. Oče. Ojej, dekle je vzhičeno od veselja. Potem pa ne bo. Poroka bo jutri zjutraj. Gargamel, kako zelo si osrečil, mamo. Ni zakaj, mami. Torej smo zemljevid do naše vasi predali Andreji. Točno. Dobiti ga moramo nazaj, preden pade v napačne roke. Hitro, poiskati moramo Andrejo. Zdravo, Andreja. Smrketa, kaj pa ti tukaj? Prišli smo po zemljevid do naše vasi, ki smo ti ga pomotoma dali. Zato je z nami tudi Ata Smrk. Ampak zakaj jočeš? Mar bala ni bila všeč bodočemu možu? Še preveč. Jutri zjutraj bom postala žena plemiča Gargamela. Gargamela? Plemiča?
Ne moram vam povedati, kako grozen človek je, ko bi le lahko kako preprečili poroko. Morda ti lahko pomagamo, ampak najprej moramo dobiti zemljevid. Nam lahko poveš, kje je? V moji skrinji z balo, ki jo je dal moj oče na vpogled v banketno dvorano za moj poročni sprejem. Potem nismo prepozni. Pridite, smrkca. Zdaj verjetno že vsi spijo. Če se lahko nocoj dokopljem do zemljevida, se lahko izmusnem, ujamem smrkce in obogatim, ne da bi se poročil. Zaklenjena je ta smrk. Tega sem se bal. Na, poskusi z nožem. Morda ti uspe odpreti ključavnico. Ta smrk uspela je, odprta je. Jaz pa imam tebe! Kar skrite se, bedaki! Potisni, ribar, potisni! Plemič Gargamel? Baron? Vadiš za ples? Ali si hotel udreti v skrinjo z balo? Ne, kje pa jo, jaz že ne. Kdo pa potem? Smrkci. Smrkci? Ja, vi ste tista mala, modra bitja. Plemič Gargamel, se ti je zmešalo? Pa res, mislim... Skrinjo bom imel na varnem v moji spalnici. Zdaj pa pojdi spat, Gargamel. Še ena takšna pa bom preklical poroko. Si razumel? Kako bomo prišli do zemljevida, če je skrinja pri baronu? Morali bomo počakati, da odpre vrata. Kako dolgo pa bo to? Baron! Hej, baron! Zbudite se, smrkca, nekdo prihaja. Baron, pohiteti bo treba. Poroka se bo kmalu pričela. Ja, nared sem. Videti bi morali vašo hči, baron. Komaj se lahko zadržuje. Prav, opravimo že s tem. Ta smrk spet je zaklenjena. Ojej, poroka se je pričela. Preprečiti moramo poroko, sicer se bo Gargamel polastil zemljevida. Za menoj! Res upam, da nam bo uspelo, ta smrk. Jaz tudi. Mora nam uspeti. Andreja, vzameš plemiča Gargamela za moža? Mislim, da nimam izbire. Vzamem. In Gargamel, vzameš Andrejo za svojo ženo? Odpravimo se. Vprašal sem, če ti Gargamel vzameš... Zemljevid, moj zemljevid! Vrnite se vi podgane! Kaj počne ta norec? Zapušča kapelo! Hitro, v banketno dvorano! Stojte, sem rekel! Dobil vas bom, pačeto! Gargamel! Ne morete mi ubežati! Gargamel! Zdaj vas pejmam! Ti bedak, ti norec! Upam, da lahko pojasniš to norost. Tisti smrkci so bili, vam rečem, ta zemljevid so ukradli iz čerkine skrinje z balo, vidite, ničesar ni ukradili so me. Dovolj mi je, naj bo v navadi ali ne, poroka je preklicana. Hočem, da skupaj z umazano mačko takoj izgineta z mojega gradu. Straža, vrzite norca ven. Tu je zemljevid, ta smrk, in hvala vam vsem. Ja, kar žal mi je za Gargamela. Prelepa nevesta njegova bi bila, če le pozabil na lakomnost bi lahko. Ja, stavim, da mu je zdaj žal. Le počakaj, da pridemo domov, kako jo boš dobil? Avč, ampak mami... In ne misli, da sem pozabila na mojo provizijo. Za svoj trud pričakujem celotno plačilo. Ti bo že plačal, pa še kako bo plačal? Ljubi moj, kmalu bova tam. Zlobni škrati so blizu. Glej, ljubi, tamle je vhod v dedkovo jamo.
Dedek, Sonja je tukaj. Glej, kako prijetno presenečenje. Vstopi otrok moj. Tvoj glas, dedek, kot bi ne bil tvoj. Vsa ta vlaga, ljubica. Daj naj poprimam princa. Joj. Mislim, da se boji tvoje kapuce, dedek. Daj mi brbljača, otrok. Kot da to nisi ti, dedek. To pa zato, ker nisem tvoj dedek. Zvitaš! Ja, zvitaš. Tvoj najljubši grešni vilin. O, ne! Daj mi čarobno ropotolico, pa vaju pustim živeti. Daj sem rekel. Nikoli! Tole je smrko kolač. Daj mi ropotolico. Ropotolico? Oprosti. Tu zgoraj sta bila nekomu podobna. Sta morda videla vilinsko kraljico in njenega dojenčka? Vilinsko kraljico? Ne, očitno nista. To je bilo pa blizu. Za trenutek sem mislil, da nama bo smrknil hrano. Joj, kako sem lačna. No, temu pa pravim smrkebab. Vidiš? Zdi se mi okusno. Hej, ti v drevesu! Ojej! Ukradla si najin smrkebab. Res mi je žal, gospod. Pridi sem dal, da te bom lahko razločno videl iz oči v oči. Ne upava se kazati. Zlobni vilin bi lahko odkje kukal. No prav, potem pa mi smrkni nazaj moj smrkebab, pa bom... Tiho, dete, takoj pridem dol. Dol! Ja! Sem res? Da sem? Ne, nisem mogel. Azrael! In če bi se ta grozni vilin kdaj dokopal do magične ropotuljice, bi nadziral vse dobre vile in širil zlo po vsem gozdu. Za božjo voljo! Te smrgode so naravnost božanske. No, gospod grebač smrk, vrniti se moramo v vilinsko deželo. Moje ljudi bo skrbelo zame. Seveda, pridi, dete, čas je, da odsmrkava domov. Daj no, se bomo nekoč spet prišli na obisk. Spi, dete, spi, in očke, zapri se, muca je mala. Šment, grebač, skrbelo naj je še za vaju dva. Poglej ga, oboščka, čisto izsmrkanje. Tudi jaz sem. Dite je premočeno, kaj pa zdaj, glavca? Klada, res ničesar ne veš o dojenčkih? Čas je, da te naučim zamenjati plenico. Šment, glavca, raje smrknem vse drugo kot pa plenico. Vse drugo? Prav, jaz bom zamenjal plenico. Vraga, pri tebi je, kot bi divjal orkan. Pohiti in očisti mizo, da bom lahko privil deteta. Oprosti. Saj ni nič, dete. Glavca ti bo v hipu zamenjal pleničko. Klada, prinesi mi iz omare puder. Prav, glavca. Klada. To zmešnjavo je treba počistiti. Kaj? Kako? Glavca, kako si to naredil? Nisem bil jaz. Mislim, da je bil dete. Dete smrk, takoj se vrni. Šmek, dete da mi kaj preganja. Nehaj s tem, dete smrk. Ojej! Naj nekdo ujame deteta. Uničila sta moj vrt. Kako čudovito. To je moja mojstročečka. Cordon bleu. Na pomoč!
A ta smrk, dejte ta preganja! Zviteš? In zdaj, Vila Sonja, tvoje končno slovo. Magično ropotulico imaš. Prizanesi princu, rotim te. Da bi postal sirota? Ne, to bi bilo preveč kruto. Zakaj ne deluje, ženska? V čem je skrivnost? Bojim se, da ti ne morem povedati. Te bom že pripravil do tega. Dejte, smrk, takoj pridi dol, preden padeš in se poškoduješ. No, dejte, nevarno je biti tukaj v gozdu. Pudiglav. Pudiglav? Kaj pa je to pudiglav? Prevarala si me, ženska. Ta ropotulica očitno ni magična ropotulica. Zakaj pa me imaš? Za bedaka, kaj? Še huje od tega, Zviteš, hudobnež si. Glej, puščavnik ima jezik. Zdaj vas lahko reši le resnica. Ne povej mu, Sonja, usoda vseh dobrih vil je v tvojih rokah. Bodi zloben, če želiš, Zviteš. Svojega ljudstva ne morem izdati. Govoriš kot dobra kraljica, Sonja. Zdaj naj slišim še besede dobre matere. Zviteš, saj ne bi... No, mama, še eno priložnost imaš. Naj bo, Zviteš, zmagal si. To je verjetno ropotulica deteta smrka. A, seveda, mala modra biteca. Dojenčka sta verjetno zamenjala ropotulici. Dejte, smrk, da takoj prideš dol. Nima smisla, Klada. Očitno nič ne deluje. Dober dan želim, dobra smrkca. Gospod Vilin, bi nama morda lahko naredili majhno uslugo? Seveda. Vidite tistega dojenčka na drevesu? Ojej, dojenček na drevesu. Smej, gospod, bi lahko spravili dojenčka na tla? Z veseljem. O, lep dojenček, pridi k Zvitežu. Midva greva. Ti pošast mala, zato ti bom vrnil. Vidiš, ta smrk, dete je resnično uročen. Dete, prosim, no pridi katu. To ni detetova ropotulica. Čisto srebro. Prelep primerek rokodelstva in njegove magije. Si bi hotel videti jata smrk? Grebač, ko si deteta odpeljal na piknik, si morda srečal kakšnega čarodeja, škrata ali vilo? Jata smrk, vilijsko kraljico in njenega sinčka, princa Fevnika. Dete smrk in princ sta verjetno zamenjali ropotulici. Ja, in zdaj bom zamenjal sam. Zviteš, grešni vilin? Bo držalo, grebač. Sem z magično ropotuljo. Ta pripada kraljici Sonji in princu Fevniku. Če mi je takoj ne dasta, bodo Fevnik, Sonja in njen dedek preminuli. Grebač, bojim se, da nimava izbire. Ne morava tvegati. Hitro, grebač. Žarko, glavca, Klada, hitro! Za Zvitežem moramo na njegov grad! Ampak ta smrk, kaj če Zvitež naperi magično ropotulico proti nam? Prekril sem jo s protimagičnim praškom, tako da 1 uro ne bo delovala. In če bo leto Zviteževega gradu trajal več kot 1 uro? Potem bo Zvitež imel pod nadzorom celotno vilinsko deželo. Svet bo pa napolnil zlo. Hitreje, Žarko, gremo hitreje! O, kako sem sanjal v tem trenutku. Magična ropotulja je končno moja. Mirno, Sabra. Kmalu boš kraljevsko večerjal. Dobil boš 3 člane kraljestva. Pošast si, Zviteš, ropotulico imaš, zakaj bi uničil nas? Ker sem preprosto takšen. Sonja, glej! Smrkci! Smrkci? Vem, kako se jih znebiti. Kaj? Ropotulici je magija pošla. Zvitež, predaj se! Presneta bodi! Začni z magijo. Ukazujem ti. No, provata smrk. Magična ropotulica je tvoja, vendar je tudi zate neuporabna.
Nikakor jih ne moreš rešiti, ata smrk. Zmaga je še vedno moja. Ja. Moj protimagični prah bi se moral vsak čas izničiti. Daj magična ropotulica. Čmen, ata smrk, misliš, da imamo zopet napačno ropotulico? Ne, Klada, to je kar pravšnja. Prosim, ata smrk, stori kaj. Daj, ropotulica, daj, prebudi svojo magičnost. Ata smrk ti ukazuje. Moj prestol! Uničil si moj prestol! Nisem še končal s teboj, mladi fevnik, niti s tabo ne, ata smrk. Izdelal bom nov prestol. Nekoč bo magična ropotulja moja. Utihni že. Voda je prav prijetna. Hej, naravni smrk, ne greš v vodo? Takoj, gospodin krči skril gospe Kobilice. Naravni smrk, raje pohiti. Saj veš, kako postane grebač tečen, če je kdo pozen. Glavca, saj poznaš naravnega, no? Ja, naravni smrk bi ostal tu vso noč, če bi gospod Kobilico še vedno držal krč. Takole, gospa Kobilica, je že bolje. Pridi naravni, pozno je že. Tvoj mali je padel iz gnezda. No, že ima novo nalogo. Z oreha pri Gargamelu. Gargamelu? Poskrbeti moram za malega ptička. Povejte atu, da bom zamujal k kosilu. Ko bo ata smrk izvedel, da si se spet usmilil... Glavca, dobro veš, da bi naravnega pobralo, če ne bi pomagal tisti mali ptičici. Kaj je bilo to? Zdravo, gospa modra šoja. Česa ne poveste? No, mačke so pač mačke. Zdaj pa poglejmo tebe, čukač. S seboj bo vse v redu. Čisto v redu. Drži se, čukač. Vsak čas boš v svojem gnezdu. Najlepša hvala. Z veseljem, a me doma čakajo s kosilom. Azrael, kje pa si? Pridi sem, smerava mačka, prijatelja sem ti pripeljal. Kar mirno jo že imam. Takole. Tale ribja kost je kriva za težave. Reči moram, da si bil pogumen, veš? Daj no, Azrael, ne bodi tak strahopitec. Če ne bi bil tako neumen, bi vedel, da bi rad bil ta lepi primerek srebrnozobega renčača le prijazen. Lahko bi prišel dol, Azrael, videl bo se lepo sodelovala. Hvala ti za okusno smrgodno pito, grebač. Bila je najboljša, kar si jih spekel. Upam, da si prihranil kak kosa naravnega. Pravzaprav ne. Nič hudega, grebač. Prosti, ker sem pozen na ta smrk. Ampak kobilica, ptiči, mladič, medved in zajec so me pošteno zaposlili. Verjetno si lačen naravni. Zamudil si kosilo in večerjo. Splačalo se je, ta smrk. Saj se je zajček naučil nove lekcije. Lekcija številka 1, tole je smrk. Lekcija številka 2, to je smrgodni grm. Lekcija številka 3, sedi. Rekel sem sedi. Rekel sem sedi. Greva k lekciji številka 4. Lekcija številka 5. Vedno se izogibajte človekovim pastem, sploh če so narejene iz železa.
ti najbolj bolijo. Lekcija številka 6 je govorila o zagnanosti, Azrael, ki ti tako rekoč ne kažeš pravzaprav prav nič. Adijo, prijatelji, se vidimo spet jutri. Ne pozabite, čuvajte se železnih pasti. Tole je smrgodni grm in kjer so smrgode, tam so smrkci. Poglej, Žarko, tam spodaj je ena tistih železnih pasti. Neko bogo bitje potrebuje najno pomoč. Očitno gre za ranjeno mucko. Se ti ne zdi, da ne bi bilo bolj priporočljivo? Kaj, če bi jo počastila in... Ubogi Azrael, ne skrbi, Azrael, vrnil se bom. Jaz pravim, da pustimo mačko pri miru, prav mu bodi. Azrael je hudoben, zakaj bi mu pomagali? Ker bo sicer umrl. Mogoče bomo tudi mi, če mu bomo pomagali. Ojej, ko bi le bil tu ata smrk, ne vem, kaj naj storimo. Jaz pravim, da gremo domov. Mi res nihče ne bi pomagal rešiti te uboge zveri trpljenja. Res nihče med vami ne čuti vsaj malo sočutja do te ranjene živali, ki kriči od neznosnih bolečin. Ne joči, je že v redu, Azrael, samo pomagati ti skušamo. To pa je past. Potrebujemo zogo palico. Za vzvod. Izvoli, ta bi morala narediti svoje. Je že v redu, mucek, prav čeden muci, veš. Ne stoj kot ukopan glavca, pomagaj mi. A tu smrku vse tole sploh ne bo všeč. Niti najmanj. Naravni, če sem rekel enkrat, bom še 100-krat. A tu smrku vse tole sploh ne bo všeč. Ja, vemo, glavca, že 100-krat si povedal. Oprosti, Azrael, prevezal sta me. Smrkci kretini, ne pa zmaj! Ti bom že dal buča od topela. No, prav, pomirite se, ni to, kar mislite. Ste zmešani, da ste v vas pripeljali to zverinsko objavsko mačko? Umaknite se, mi bomo opravili zlobno mačko naravni. Pa kaj še nikoli? Že prav, naredite prostor atu smrku, a ta smrk se prebija skozi. Naravni, tokrat si svojo ljubezen do živali pripeljal predaleč. Tako je! Ampak ata smrk, prosim, samo poglej ga. Ljubi Bog, Azrael se je ujel v eno Gargamelovih pasti. Neverjetno. Prosim te, ata smrk, je to bogobitje res podobno nevarni živali? Vsekakor! A ta mucka je ubijalec. Moji mali smrkci, dobro vem, da smo imeli že vsi težave z Azraelom. Sovražim Azraela. Vsi sovražimo Azraela. A vas nisem vedno učil, da morate ljubiti vse živali, velike in majhne? Ampak ta smrk, ta zlobna mačka, vedno preganja smrkce. Ja, kaj pa to? Jaz rečem, da ga spodimo. Ta uboga žival je živo bitje, a smo smrkci ali nismo? No? Ne smemo dovoliti, da Azrael umre. Previdno, smrkci. Zdaj pa smrknimo vsi skupaj. Kaj praviš, ata smrk? Glavca, volk dlako menja, nravi nikoli. Tudi sam mislim tako. Čak, poglej, smrčil ti si, počasi, k nogi, sedi, prostor, stoj, ti kreden.
Zgini mi spred oči sama smrdljiva, fuj! No, Azrael, vidim, da si to jutro nadvse smrkastičen. Azrael, a bi mucek še malo mlekca? Kaj pa smrkastičen sadni kolač? Azrael se uraži, smrgode. A ta smrk, pomada iz lilijene korenike je neverjetna. Dobro, no. Iskreno rečeno bo Azrael kmalu spet tak, kot je bil nekoč. Ja, ravno tega se bojim. Glej, sveže sledi voza, pa še smrgode voham, verjetno sva blizu vasi. Si slišal to? Prisegel bi, da je bil nič vredni Azrael. Ej, Azrael! Azrael! Pridi, buc. Azrael, ti poredni mačkon. Ta smrk! O ne, ta smrk, to je bila le še ena od Gargamelovih ukan. Ne, ta smrk, tega ne verjamem. Kje si? Muci. Vsaj zdaj verjameš, naravni smrkni proč. Daj no, Azrael, pomiri se. Gargamel te tu ne more najti. Bistri, zviti hitro po gasilski avto, pohitita. Azrael, se tako ravna smrkcem, ki ti je rešil življenje? Našel si njihovo sled renčač. Zdaj pa v napad. Ne tako hitro. Stoj, ti zver zabita. Stoj. Stoj. Naravni si cel? Mislim, da, ta smrk. Azrael bi te lahko ubil? Ja, verjetno res, ta smrk. Ampak mi ni. Neverjetno.